bila že naša četrta lokalna koordinacija. Udeležilo se je okoli 120 naših predsednikov, sekretarjev in članov izvršilnih odborov. Stranka ima že preko 50 lokalnih odborov, 11 regijskih odborov. Odbori so aktivni in mislim, da z današnjo lokalno koordinacijo smo jih ozavestili, da prihajajo lokalne in evropske volitve. Stranka je sestavljena iz lokalnih odborov in to je temelj vsega. Če tega nimaš, stranke ni. Redna srečanja pa v resnici omogočajo večji pretok informacij in pa predvsem tisto, kar je danes bil namenjen dan, to pa je, da se posveti pripravam na evropske in lokalne. V teh koordinacijah mi znamo ogromno zadev. Mi vemo, da smo praktično ključa stranke, ker mi delamo na terenu, delamo na lokalnem področju. Mislim, da je to zelo, zelo pomembno, da smo naznanjeni s problemi, da smo naznanjeni z rešitvami, pa da vemo tudi parlament, kako rešuje. Na lokalni koordinaciji sem predstavil akademijo in pa evropske koordinacije. V oba procesa bojo lokalni odbori oziroma občinski odbori vključeni, zato je bilo pomembno, da in ena in druga predstavimo predsednikom, podpredsednikom in pa sekretarjem odbora. Ogromne informacije so dobili, to je prvo, kar bi jaz poudaril, izjemno kakovostno pripravljeno, tudi vse te datumi okoli lokalnih volitev in pa informacije, ki smo bili deležni o delu in o tem o planiranju dela za bodoče.